Dobar dan, dragi mladi. Dobrodošli na naš posebni stiči mladih. Moje ime je Martin Golob in sem grosupeljski župnik po Tanovem. In tukaj so me povabili iz katoliške mladine, da tudi sam kaj spregovorim in da imam na tak način eno lušno delavnico z vami. Upam, da ne bom izpadel pridigarski, čeprav bom izhajal iz letošnjega naslova Mladenič rečem ti vstani. Zdaj ne vem, ali ste vi že ta odlomek najdeli oziroma ali ste našli vrstico v Svetem pismu. No, vam bom pomagal. Ta vrstica, Mladenič rečem ti vstani, se nahaja v Lukovem evangeliju. Evangelist tukaj, men ful fajn, on ima ogromno enih prilik, ki jih je Jezus pobiral iz takratnega življenja in jim nekako podajal kot nauk, da je razlagal Božje kraljestvo. No, tole, kar bomo mi zdaj slišali, ni prilika, ampak dogodek, ki se je zgodil v mestu Najn. Gre pa takole. Nato se je napotil v mesto, ki se imenuje Najn. Z njim so še njegovi učenci in velika množica. Prav tedaj, ko se je približal mestnim vratom, pa so nesli ven mrliča, edinega sina matere, ki je bila vdova. Spremljala jo je precej velika množica iz mesta. Ko je Gospod zagledal, se mu je zasmilila in ji je rekel: "Ne jokaj." Pristopil je, se dotaknil nosil, tisti, ki so nosili, so se ustavili in rekel je: "Mladenič, rečem ti, vstani." Mrtvi se je odzignil in začel govoriti. In Jezus ga je dal njegovi materi. Vse je občel strah in slavili so Boga ter govorili: "Velik prerok je vstal med nami in Bog je obiskal svoje ljudstvo." Ta glas o njem se je razširil po vsej Judeji in vsej okolici. Tole je iz Lukovega evangelija dogodek, se pravi, najprej se je Jezus srečal s pogrebom, ki se je pa prelevil v nekaj drugega. Iz tragedije je nastalo vstani. Mentale, mladenič rečem ti vstani, me spomne na enega, na enega župnika, ki je svojemu kaplanu ves čas govoril, ki je zjutraj rad malo zaspal, pa rekel: "Mladenič, rečem ti, vstani." Me pa spomne ta zadeva tudi na eno drugo stran, na eno drugo stvar. Namreč, človek mora v življenju kar vstati in iti. Gotov se že kdaj zjutraj poležavala, ne? In zjutraj, ko je še topla postla, ko lepo ti ležiš, ti nekako to zelo paše. Mimo grede, pa ob tem tvojem poležavanju čas in dan gresta mimo. Se je fleten, ker tako malo poležavati, ampak naredi se pa bolj malo, ne? In zato imamo v življenju urnike in zato je včasih fajn, da šel kar sebe nekako prisili, da na silo ustaneš in greš in da ustvarjaš in da živiš. Se spomnim, ko sem bil doma na kmetah, takole po kosilu, vroče je bilo polet, in tako paše, da čovek kar malo zalegu, a veste tisto, kar greš malo po kosilu ležati. Pa je moj ati rekel: "Nič bomo ležali, gremo, fantje, gremo, bomo še kaj naredili, min grede bo večer pa noč." In res je, včasih moraš kar malo na silo stopiti, iti in narediti. Ker veste, kako pravijo, čič ne da nič. Tako da prva taka misel, s katero želim z vami razmišljati, je to, da človek prevzame odgovornost za svoj čas. Mi mladi je fajn, da se zavedamo, da smo do svojega časa odgovorni in da v življenju ustanemo in naredimo nekaj iz sebe. Da ustaneš in speleš, tudi če se ti ne da. Tudi če vidiš, da je brez veze. Kolikrat v življenju delamo stvari čist za brez veze in brez računice, včasih razkiraš. In ustaneš in greš. No, da se vrnem k Svetemu pismu, mladenič rečem ti, vstani, z Jezusom vedno pride življenje. On je Bog življenja in kristjani smo ljudstvo življenja. Mi nismo ljudstvo, ki bi nam bilo, ne vem, pripisano, da spimo. Mi ne smemo biti ljudstvo kot kakšne
zamorjene stare mame, ki samo jamrajo in godrnjajo nad svetom, kam gre in kam drvi, ampak smo ljudstvo življenja. Srcem pri Bogu, z glavo in nogami pa na zemlji, kot mi je pred nekaj dnevi razlagal moj gospod Kaplan. Kakorkoli, ljudstvo življenja pomeni to, da v tem svetu živimo v vsej polnosti. Da v tem življenju živimo s pokončno glavo, ker mi imamo smisel za življenje. Mi imamo smisel za življenje pri Bogu. Ko gremo k sveti maši, vedno poslušamo o življenju in se tam napojimo, da gremo z njim naprej. Žena, ki je jokala, je bila vdova. Se pravi, izgubila je še tisto, kar je imela. Včasih je bilo to zelo hudo, če je žena postala vdova, je bila pravzaprav obsojena na milost in nemilost, sedaj je pa še sin umrl. In vsako mlado življenje, ki izgubi življenje, je meni težko to srečati. Včasih sem takole, ko sem še v Ljubljani živel, šel kdaj za malo po ulicah po noči sprehod in sem srečal ogromno mladih ljudi, ob katerih mi je bilo kar malo težko, ko sem jih srečeval, pa ne zato, ker jih ne bi imel rad. Težko mi je bilo, ker sem imel občutek, da so zgubljeni laufali po ulicah, včasih na pol razgaljene punce, okajeni in napiti. In sem mislil, kje imajo ti ljudje smisel, kako bi jim pokazal in povedal, da je življenje še kaj več kot samo to, da človek se opijani oziroma, da se človek zamoti samo s tem, da ni pri čistem razumu. In škoda mi je mladega življenja, da bi življenje prespal, ker je življenje tako lepo. Življenje je tak velik dar in ni važen, kaj si, kdo si, v kakšnem položaju si, v vseh pogledih, v vseh spektrih življenja se lahko ti kot mlad človek uresničiš. Mrtev človek je tisti, ki živi brez cilja. Vagabund, tava sem in tja. V mladim privoščim, da si naredite v življenju cilj. Pa tudi, če se vam kdo posmehuje v tem pogledu. Pa tudi, če vam kdo pravi, ne bo ti uspelo. A veste, ko sem jaz študiral za duhovnika, so vsi rekli, ti pa nisi za to. So rekli, ti se pa ne znaš obnašati, kaj je župnik, zato, ker sem bil včasih imel čuden oblečen, pa čuden narejen, pa sem se kaj zafrkaval. Pa so rekli, oh, ti pa nož dolg duhovnik. Vse sem se malo posmejal takim besedam, v resnici, pa a res nisem jaz za duhovnika? A sem res tako čuden, ali kaj, a sem zlu ne padal, zakaj tako? No, dokler nisem srečal enega duhovnika, ki je pa rekel, veš, ti boš pa čisto fajn in si v redu in ti kar ustraje na tem, pa mi je dal poguma. In tudi jaz želim tebi dati poguma. Ustrajaj v svojih veselih trenutkih, ustrajaj v tem, da iščeš svoj način bivanja, ustrajaj v tem, da se izpopolneš točno v tistem, kar si želiš. Za vsake, da je tale mladenič iz najma, je mogel pojst tudi stvari mečken vzeti v roke. Jezus mu je rekel, mladenič, rečem ti, vstani, on se je mogel pa tudi potruditi, da je vstal. A ne? Ni mu kar to šlo na lahko. Stvari se je treba v življenju mečken potruditi. Nič ne gre samo iz sebe. Pa za tem trudom je vedno pol blagoslov. Jaz vidim, takole mi je mami včas prepovedovala, koliko je bilo težko. Ona je zvedela, kar najslabši del, ki je možen, je okopavanje. Meni osebno pobiranje krompirja, ne vem, se vi to že kdaj delali, jaz krompir pobirati res že malo težje in tako. Mislim, ne da je težko. Sam, veš, tam moraš čepet na tisti zemlji, pa sem pa kaj, ne. Ampak rekla, vedno je bil blagoslov, če sem se potrudila za to zadevo. Potem smo imeli pa le domačo zelenjavo. Imela sem lep in urejen vrt, na katerega sem bila ponosna. Tako mi je ponovadi vedno, ampak samo od sebe se nič ne naredi. In stvari reševati in delovati in se truditi v življenju, da je blagoslov. Koliko enih parov poznam, ki so se poročali in nista imela čisto nič,
in sta delala in sta se matra in sta se skupaj trudila, da sta prišla do stanovanja, sta se matra in trudila, da sta skupaj prišla do lepega, urejenega bivališča, doma, družine. In so jim mnogi rekli, zaradi tega truda, ki sva ga skupaj vlagala, to naj je ne nazadnje strašno povezalo, ne nazadnje naj je naredilo tudi hvaležno za vse, kar imava, naredilo naj je tudi, recimo, da sva cenila tudi mirne dneve, ko sva imela vse urejeno. In tako da, dragi moji, jaz želim, da bi imeli odgovor na to vstani in hodi. Odgovor z strani moči in poguma, da vstaneš in greš. Odgovor strani moči in poguma od zgoraj, da zaživiš v vsej polnosti in da ne vegetiraš, da živiš in greš naprej in da se izpopolnjuješ in da razveseljuješ okolico. Tole tukaj le blizu, ko snemamo, jaz sem včasnega znanca, ko smo skup študirala, veste, jaz sem hodil se učiti tukaj le Narodno univerzitetno knjižnico Vnuk. Meni je bilo fajn vnuku se družiti, čitalnica je bila taka fajn prostor za branje in študiranje. Vmes smo bili malo na kafetih in tako. No in to je bil en Peter, on je drugače tam malo bliz mojih koncov iz Zagorja. Je bil filozof, filozofsko fakulteto je delal. No in en dan ga ni bilo, pa so se bila zmenjena, pa ga ni bilo. Kje hod ta fant? Dobro, sem ga pustil, drug dan ga ni bilo. Zvečer ga kličem. Pa se pa tako odjav, čist zamorjen. Ja. Ja, Peter, kje pa si ti? Doma. Ja, kaj pa delaš? Ej, glihen špil, igram nekaj, ne vem kaj. Takrat je bilo modern, ni bil Fortnite, nekaj drugega je bilo, ne vem kva, zdaj sem že malo pozabil, isto je prek spleta. Ma model je 2 dni, brez da pjedu, kar kol bil preklopljen na računalniku. Jaz sem šel kar do njega, tam sem v cajta trku na tista vrata njegova, da mi je odprl ves bled, podučnjake, skuštren, ves je bil čuden. Se rekel, alo Peter, daj ugasem tole, grem, te neprej te moram pelet jest, kaj daš boš ti klele mi shiral, pa da nekaj spiješ, kakšno limonado in tako naprej, da te to malo poživi, tole ne moreš takle biti. In sem v tisti računalnik izklopil, on je začel tam nort okoli mene, čisto obseden, rekel, kaj bo zdaj oni moji kolegi Američani rekli, ki so tudi priklopljeni, na tole se je kobriga me, kaj bo rekli, ti moraš zdaj majhen zase poskrbeti, ali gremo. In takole je vstal, ampak je potem poslušal in je šel. Poslušajte tudi kakšnega, ki vam kdaj kdo hoče, ki je dober povedati in vas spodbuditi in vam reči, dej naredi sebe kaj. Se to ne reče zaradi tega, ker bi hotel slabo, ampak iz tega, ker želi dober. Včasih je fajn tudi starše poslušati, čeprav vem, da v teh letih niso vedno glih najbolj simpatična družba, ampak starši nam pravzaprav želijo dobro in nam svetujejo tisto, kar je pametno v življenju. Še nekaj bi vam rad povedal, glede vstani in hodi, mladenič, rečem ti vstani. Dej vstani kot vesel in navdušen kristjan. Da ne boš mrtev kristjan. Jaz sem že v enem vlogu govoril, imamo toliko enih možnosti in pomoči od zgoraj. Sveti krst, sveto obhajilo, sveto birmo. In vse te velike darove, ki jih prejemamo, mi največkrat kar zapremo v eno garažo in ne vemo, kaj bi z njimi. In smo pravzaprav v odnosu do vere in do Boga takrat mrtvi. Danes je ogromno kristjanov žal mrtvih. So na papirju kristjani, zavedo se, da so bili nekoč krščeni, naredili so tiste zakramente, ampak to je to. In to je za moje pojme isto kot da smrdu, kot da bi prišel v službo, ampak tam pa spiš. In nima od tega od tebe ne delodajalec, ne ti sam, nič od tega. Dej kot kristjan, bodi pogumen. In živi s pokončno glavo. A veš, da se splača. Pa ne misli, da zdaj jaz to govorim kot en župnik, to on, ki more tako govor. Ne. Jaz sem, čisto iskren ti povem, včasih sem se jaz na Facebooku tudi malo bal objavljati kakšne verske stvari. Sem se bal sebe pokazati, kot da sem duhovni. Mi je pasal, da ljudje ne vedo, da sem duhovni. Mi je pasal,
da sem se lahko kar malo pomešal. To je bila ta cona udobja, kjer se človek kar malo skrije za tistem, kar je, da lahko, se, da lahko malo po svoje in tako naprej. No, zdaj se pač žal ne morem več skriti, pa tudi hvala Bogu, da se mi ni treba skrivati. In kamarkoli pridem kot duhovnik, kot kristjan, vedno imam odprta vrata. Nikdar, sploh ne vem, česa bi se mogli danes kristjani biti. Edina stvar, ki se jo moramo kristjani danes biti, je pravzaprav mlačnost, mrtvoudnost, hladno srce in hudega duha. Drugega pa ne vem, kaj bi se lahko bal. Nikdar še nisem doživel šikaniranja zato, ker bi bil duhovnik, pa zato, ker sem veren. Spomnim se moje Aškerčeve gimnazije. Sem tam, kdo še hod na Aškerčevo gimnazijo? To je za moje pojme najboljša šola in sem najbolj srečen, sem bil na tej šoli. Mislim, na tej Aškerčevi gimnaziji smo bili vsi kristjani, protestanti, ateisti, pravoslavni ateisti, tudi en protestant je bil, tudi so bili, se pravi, muslimani, vsi smo bili. Ampak vse je bilo dobro. Mi smo o tem na glas govorili in se nismo hoteli drug drugega prepričevati, ampak smo drug drugemu bili pričevalci. Nisem jaz mojega sošolca Armina Đutovića prepričeval, da mora on zdaj biti kristjan pa potico jest. Pač on je bil musliman in je baklavo jedel. In je bila dobra. In ko so imeli oni prazi, ki je prinesel v šolo, ko je njegova mami delala te zadeve, ko sem imel pa jaz veliko noc, sem pa potico prinesel. In smo skupaj jedeli in se o teh zadevah pogovarjali, čisto domač. Ali pa s pravoslavci. To smo včasih imeli res, najprej smo moj božič praznovali, pa smo še njihov božič praznovali, ko je pri nas že Jezus hodil, ko oni imajo mečkan kasneje, ne, se Jezus jim rodi, na kukorkol. Drug z drugim smo živeli in z roko v roki, nobenega strahu, nobenega problema in ponosni vsak na to, kar smo prejeli od svojih staršev. Ponosni na to, da smo lahko bili verni in v tem pogledu bi lahko kristjani večkrat ustali. Ustaneš ne zato, da nekoga prepričuješ, ampak da pač pričuješ v tistem bistvu, kar si. Sej ste hodili v ruku, pa sej ste prejeli marsikaj dobrega in veste, da biti ponosen na sebe. Veste, kaj je to dragocen? Da je človek na sebe ponosen, zdravim ponosom, da se zaveda svojih korenin. Da se zavedaš svoje identitete. To je tudi čas iskanja, ampak vam res molim za vas, da bi se v tem najdel. Tako da, mladi kristjan si, a veš, krščan, imaš v srcu etiketo Jezusovega dotika od krsta naprej. In bod na to ponosen. Veš, kakšen dar je to. In ustani v svoji veri in ustani v svojem življenju in živi v vsej polnosti, boš videl, prvič je to blagoslov, drugič je pa to te dela nekako polnega, živega. No, pred kratkim sem se jaz preselil iz Bohinja v Grosuplje. Tako pride nekako naročilo strani škofije. Sveda bi imel vso legitimno pravico, da se temu tudi uprem. Lahko bi rekel, o, gospod škof, jaz sem vam klele v Bohinju čist fajn, jaz bom klele. Ampak sem verjel, da me preko škofa pošilja Sveti Duh v nov kraj. In zdaj, ko sem dober mesec v Novi župni, kjer se imam zelo lepo, spoznavam, da sem tudi jaz bil v Bohinju v neki coni udobja. Stvari sem tam spoznal, stvari so tekle, laufale, na nek način mi je bilo, bil sem pravzaprav neki vati. Potreben čas je bil čas, ki sem bil v Bohinju in strašno lepe spomine imam, ampak zelo dragocen čas je pa ta čas, v katerem zdaj živim skupaj z mojimi grosupeljčani, z mojo novo župnijo, z novimi mladimi in z novimi starši in ostarelimi, kjer lahko se izpopolnjujem, rastem. Tudi tukaj sem mogel sebe brcenturiti dobesedno, in narediti korak, ki ni bil njih najbolj lahek, ampak dragocen. In zanašam se zaradi tega mojega, ko sem ustal in se potrudil, sledil Božjemu povabilu, sledil temu na vdihu Svetega Duha, se splača, ker zadej pride vedno
vedno pride blagoslov. A veš, kaj je blagoslov? Aha, no, to velikrat slišiš, a ne? To čisto malo za oklepaj. Blagoslov pomeni, da imaš pomoč od zgorej, to vsi ramo pomoč od zgorej, hkrati pa, da si tudi hvaležen za vse, kar prejimaš. Kaj ćemo še reči? Imaš kakšno vprašanje? A ja, si ne moš vprašati. Oh, snimamo, a ne? Lažje bi bilo, če bi jaz takole vas imel pred sabo, bi se lažje pogovarjali. No, upam, da smo še skupaj, približno 20 minut, ne, že govorim, pa vem, da ni zmeraj enostavno kar tako gledati nekoga, ki govori. Ampak, ej, še nekaj tole moram povedati. Še tole pa ti moram povedati. A te kdaj strah, oziroma česa te je strah? Kot prvo, naj ti povem, ne smete biti ničesar strah. Zdaj, če iz tega le odlomka, tega mladeniča mrtvega, ki ga je Jezus obudil in mu je rekel, mladenič ostani, a ne, tako naprej, dajmo se povezati še na en svetopisanski odlomek. Zihar se spomneš onega odlomka, ko je Jezus hodil po vodi. A se spomneš tam, tako noč je bila, Jezus hodil po vodi, učenci so bili na čovnu, Peter vidi, da je Jezus po vodi in reče, če si ti, Jezus, zdaj reče, da jaz pridem k te po vod. Dejte, mladi, hodite po vodi. Bodite drzni. Upajte si delati nemogoče zadeve. Peter je bil tukaj le mečken, tak drzen in je šel peš po vodi. In hoditi po vodi je to, ravno to, upati. Dej, nared včasih kakšno stvar izven pričakovanj, in tudi, če je izven tvojega merila sposobnosti, si drzen narediti kakšen velik korak. Veš, ta zadeva, ko človek naredi malo večjo stvar, te naredi najprej hvaležnega in ponosnega. Vidiš tudi meje svoje sposobnosti. Lej, kako je bil Peter sposoben znotraj Jezusovega blagoslova oziroma znotraj Jezusovega odnosa in dialoga, da je bil sposoben hodati po vodi. Pa to se včasih tudi zgodi, kaj se je Petru pol naprej zgodil. V enem trenutku se je ustrašil in se začel potapljati. Kaj je strah? Strah pravijo ljudi, da je znotraj ga ni, zunaj pa vodu. Strah pa človeka vedno ohromi. Naredite nekak, da te onemogoči. Strah je največkrat tudi povezan s hudim duhom, ki želi, da bi se ti ustrašil, da utrpneš, da se skriješ in da se zopet nekak, kot da bi se z odejo pokril, da te ne bo nihče videl. Strah je v tem pogledu največkrat orodje hudega duha samo zato, da te unesposobi. A ne? Plašen človek, oprostite izrazo, ampak na Gorenjskem so rekli, caga v fant ni še enkol pri punci spal. V tem smislu, ne zdaj to narobe razumeti, čeprav je, to je pač en tak rek iz ulice, pa vendar biti korajžen, da delaš velike stvari. Ne, če še cinca marinca, jo, jaz se spomnim. A veste, prvi letnik teološke fakultete sem je študiral doma. Takrat se še nisem odločil za duhovnika, ampak samo doma. In me je en moj profesor, profesor Košir, večkrat takole rekel, no, gospod, a vse te vi kaj odločili za duhovnika, ali kva boste? To rekel, ja, ne vem, pa jaz bi to, pa uno, pa gor, pa dol. Pa me je poslušal, pa pustil. Pa čez en mesec spet, no, gospod, se vi že kaj odločili, kva te vi s svojim življenjem? Sem rekel, ja, ne vem, pa jaz bi to, pa uno, pa tretje. Pa me je kar pustil primer. Pa čez ne, 3 mesece. No, gospod, vi ste se že kaj odločili, pa boste vi s svojim življenjem. Pa sem spet, ja, ne vem, pa jaz bi to, pa uno, pa tretje, pa... Pa rekel, veste kaj, gospod, če v te cincel, bo se navadna cinca marinca. Sem takrat si jo pri sebi rekel, mater, si to ima pa res prav. Jaz pa ne morem biti, jaz pa nočem biti kar ena cinca marinca. Moram se nekaj za konkretnega odločiti in pa sem malo premišljal, pa sem se kar za duhovnika odločil. Ampak zaradi strahu se nisem vedno upal tega narediti. Zaradi strahu sem kar malo kolebo, pa kar malo prelagal, pa kar malo stvarmi se je treba soočiti. In prej, ko se soočiš, prej, ko se s tem srečaš, boljše je. In tudi, če na poti srečaš, na poti sreč, takrat boš hodil po vodi. Takrat boš kot ta mladenič, ki je ustal. In tudi, če se sreča s stvarmi,
Ne, Peter se je začel pa malo potapljati, ker se je ustrašil, strah ga je onemogočil. Važno, da si tako pameten in rečeš: Gospod, reši me, Gospod, pomagaj mi. Peter je bil tako pameten in rekel: Gospod, reši me, Gospod, pomagaj mi, in ga je dvignil iz vode ven. V življenju vedno, karkoli se ti bo zalomilo, ti sam reči: Gospod, pomagaj mi. Pomagaj po človeku, po bližnem. Velikrat se srečam z zgodbami, ko ljudje delajo velike, težke odločitve. Mi pred kratkim moj kolega, poročil sem ga, krasno družino ima in zaradi ene čudne okoliščine sta še narazen. Me je zelo bolelo in mi je bilo zelo težko, zato ker mi on ni kar en. No in pa sem ga spraševal, zakaj mi nisi nič povedal o tem? Zakaj nisi spregovoril o svojih težavah? Namreč, mislim, na nek način je bila krivda na njem, ker je bil zasvojen z gemblanjem in imel neke čudne multiposle in take stvari. Zakaj mi nisi povedal, da bi ti pomagal pri tem? Zakaj nisi spregovoril? Veste, zelo je pametno, da spregovoriš, da govoriš o sebi. Da nekomu zaupaš stvari. Nobena stvar ni na tem svetu tako velika, da je ne bi mogel nekomu zaupati. In tudi če še ne vem, kako težka reč, vedno povej, imej ta pogum. Tudi takrat moraš ustati in iti nekomu povedati. To je nujen pogoj, da ti živiš. Govori o sebi, govori o svojih občutjih, govori o svojih strahovih. Govori o svojih repenenjih, govori o stvarih, naj te ne bo strah. Tega, to je zelo pomembno, da mlad človek spregovori. Ker delati na skrivej, delati hitre odločitve, delati stvari takrat, ko misliš, da ne bo iz tega nič ratel, je včasih lahko tragično. Spregovori o svojih strahovih. Vedno ne boj se tega. Lahko tudi meni pišeš. Upam, da bom, ne vem, da vedno ne odgovarjam, ampak zaupaj svojim, mogoče svojemu župniku, zaupaj svojim staršem, zaupaj v spovednici, ko itak ostane vse skrito in diskretno in je tam to, kar je. Ampak govori o stvarih. Nikdar ne potlači. To je nujen pogoj, da lahko ustaneš in hodeš in greš dalje. No in za konec, dragi mladi, no, vas moram pohvaliti, lepo ustrajate v tej moji delavnici pri poslušanju, upam, da niste še zaspali in da ne zehate preveč, če pa že zehate, upam, da saj usta za sabo zaprete, da ne bo kje ven skočil. Lej, tudi jaz tebi rečem, mladenič, rečem ti, ustani. Mladenka, rečem ti, ustani. Svet in ta trenutek je tako lep in ga izkoristi vsej polnosti. Bodo težave. Jezus nam ne obljublja idealnega in popolnega življenja. Ne obljublja nam sreče v tem svetu. Obljublja pa nam, da bomo dosegli večno veselje in srečo. In če živiš v tem svetu, v vsej polnosti boš tudi srečen in izpopolnjen. Še tole. Ne glede na to, kaj delaš, ne glede na to, s čim se ukvarjaš, kaj študiraš, kaj se učiš, kaj bereš. V vsaki stvari najdi veselje za sebe. Pa tudi, če je to, ne vem, en primer sem najdel, poznam eno simpatično dijakinjo, ki je imela težave z učenjem. In ona je tak tip, da mora nujno na glas govoriti, da se uči. No in to povedala staršem. Modri starši so ji pa kupili enega lepega, velizga mačka in ona je vse stvari, ki se je učila, je temu mačku razlagala. In tako se je zapomnila in našla je v tem veselje, eno navdušenje, pa še tako, ko se je želela tega mačka, ga zdaj ima in nekako je to, kako rečemo, po domač prijetno s koristnim. Učenje kot koristna reč je postala za njo, ki je to prepovedovala mačke in ki je obožala in crkljala, je bilo še prijetno zraven. Karkoli življenje delaš, ne bo tudi prijetno. Ne, razveselih se kakšne stvari,
včasih si lahko tudi malo navihan, nič je to narobe. Pa tudi, če kdaj kaj pogrešiš, nič je to narobe. Samo, da rečeš, reši me Gospod, tako kot je Peter, ko se je začel malo potapljati. In pojdi naprej, z vsem žarom in ognjem. Svet vas potrebuje. In vi, mladi, ste v kot neke vrste orodje, pomoč, ampak v najlepšem možnem pomenu, rabimo vas, da v vsej polnosti zaživite svoje srčke in svoje telesa, da živite veselo in srečno življenje. Tako, vse dobro vam želim, dragi mladi, hvala za vašo pozornost, hvala, da ste prisluhnili, upam, da sem vam s tem prispevkom odprl kakšno vprašanje, vam dal kakšen nov pogled na stvari in da ne bo to samo na lepih besedah, vse v tebi odvisno, a boš sedaj v tem trenutku vstal in iz sebe kaj naredil, da boš živ, ali boš pa cinca marinca. Jaz nočem, da se cince marince v molitvi povezani, v grosupljen se kaj oglaste, zdaj že malo po dolensko še rečem, pa se vidimo. Lep pozdrav!